Vse, kar je, je samo enkrat. Ta ogenj, ta dim, ta boben, ta razgled, to izvijanje iz žaloigr, ta levitev ljubja, to sedenje na prestolu, to kazanje metuljev, ta umik pod vrbo žalujko. Nikoli enaki zublji, drugi mah v ušesih, drugi sončni pletež, drugi metulji, bolj usuti, bolj zlovešči, suhi lističi ust. Vzemi vejico timijana med prste, jo zmečkaj in jo daj povonjati drugemu. To je dovolj, da spregovori bizon na drugem koncu sveta.